Živijo, pozdravljeni v digitalijah. Naša ta večja, ta mala hčerka je lansko leto dopolnila 10 let, začela hoditi v 5. razred osnovne šole in ji je Božiček letos za darilo prinesel telefon. To pa iz enega samega razloga, in sicer, ker je bila ta zadnja v razredu brez. Prišel je pač čas, taki so časi, dobila je iPhone 4S, to pa zato, ker so mi ga pred 2 letoma tegale šenkali pri Simobilu in bi bilo grdo, da ga jaz zdaj naprej prodajam in nekaj služim. Dobila ga je torej Zoja, zdaj pa mene kot starša seveda skrbi, kaj bo ta mala z njim počela. Najbrž je prav, da otroku z možnosti telefona mečken omejimo iz par razlogov. Recimo, eden je, da nam mulc ne naredi prehudega računa po nepotrebnem, nehote morda. In drugič, rad bi vklopil GPS, in to zato, če mi že kakšni ugrabijo otroka, da lahko prek GPS-a vsaj telefon najdem. Pa otroka seveda tudi. Poglejmo, kaj se da narediti. V nastavitvah gremo najprej pod iCloud, kjer najprej izklopim dekletu mail, ker ga še ne uporablja. Pri teh letih je osnovna forma komunikacije SMS messaging. In drugič poskrbim, da je vklopljen servis Find My Phone, da lahko preko GPS-a lociramo telefon v vsakem trenutku. Opozarja me tule, da imam lokacijski servis na telefonu izklopljen. Pojmo takoj to vklopiti nazaj pod settings in pod privacy location services in jih vklopim. Tako da zdaj telefon sporoča svojo lokacijo v oblake. In gremo še nazaj pod General, kjer pod Restrictions lahko vklopimo še razno razne restrikcije telefona. Po želji najprej bo zahteval en password, recimo naj bo za enkrat 1, 2, 3, 4, čeprav ga bom takoj potem spremenil, ko boste nehali gledati. Tukaj se je treba pač odločiti, kaj otroku pustimo in česa ne. Jaz bom najprej odklopil iTunes Store, inštaliranje apov, brez mene ne bo šlo, brisanje apov tudi ne, predvsem pa onemogočimo nakupe znotraj igrc. Tukaj je pol še en kup razno raznih možnosti, ki jih je treba pač vse pregledati in se po svoji vesti odločiti. Adio.